pojila mladostna energija iz Argentine. Rast 46 je skupina 25 mladih srednješolskih udeležencev tečaja, ki že 13 let hodijo v sobotno slovensko šolo. Njihov program vsebuje tipične argentinske plese, slovenske melodije in recitacije. S to predstavo želijo pokazati, kakšne so navade v njihovi rodni domovini Argentini in kako je slovenska dediščina ukoreninjena globoko v njihova srca. Društvo Slovenije v svetu je že 25 let povezano z njimi, saj so tudi ustanovitelji hodili na srednješolski tečaj. Le da so bili oni rast 2, 8, 13, zdaj pa prihaja, kot vidite, rast 46. In poglejmo, kaj so pripravili za tokrat. Izvolite!
rečem, a strigljavsko krvijo.
v dvorani, ki ga ta nastop ni ganil do kakšnega kančka solzice, močno dvomi. Mene je in prav res sem vesela, da nas je ta mladostna energija iz Argentine morala spomniti, kdo smo in zakaj smo tukaj in kako ponosni smo lahko, da imamo to, kar imamo. En velik aplavz za Rast 46.